Speți scrii și... Pogledal. V redu, vrdi se na delo, pa bom jaz poskrbela za to. Ok. Halo, halo? Ja, detektiva tukaj. Dobar dan, iz kinodvora kličem, vitaj, kupim pri telefonu. Uslužbenci so opazili, da pogrešamo čistilca. V kinodvoru? Ok, prav, pridejo tja, čez 5 minut. Ok, naslednje. Kaj pa zdaj? Ja, en čistilc je zginil, morava je tja. Danes ne bo naš s kavico. Dobar dan. Pozdravljeni. O, dobar dan, gospod. Dobar dan. Dobar dan, si vidite, kupim tudi? Jaz sem Paleo Grkeš. To je moja kolegica. Sodelavci ga ne najdejo, pa smo zato poklicali, pa dosti smo najdeli metno na tleh, pa vse je krval. Pa če rejte še kaj, pa če sem povedala? Ja, ključ je od vseh vrat, pa vaša telefonska številka. Krompir. Kumara nihej, to je za informacije. Zvolite ključe, hvala. Pa če mi bo tako rabiti. Aha, hvala. To ja, mi je, ne, zelo. Ne, bom. Tukaj le pa telefonska številka, lahko pokličete, kaj da hočete. Sirenje. Sirenje. Dobar dan, čistilni servis iz kinodvora kličem. Ja, rabim novo čistilko, tisti je bil čisto, ampak res čisto nesposoben. Ja, pa nikam je zginil, ne vem, no. Pa ne čim prej pride. Hvala, čim prej, nasvidenje. No, torej, kje bova začela? No, jaz sem iskala z lupo, ti pa pobiri prstne vtise. Ok, prav, kjero lupo pa imaš? Zakaj moram vedno jaz prinašati za prave stvari? A sem vse? Ne, ni, vzem to. Ni jaz izkus s to, ko sem. No, jaz bom pa začel za prstnimi odtisi. No, začni, greva. Metla in smetišnica. Kolega tega ne smeva premakati. To pa je res, ok. Mogoče so ne, kakšni prstni odtisi. Ne, poglej, poglej. Ne vem, ni videl, da so. Čakaj, kaj pa te ščetine? Si debel in te dolg časa sem rabil, da te zakopam. Oh, poglej, tam je hišnik. Zihar nekaj zakopava. Kaj pa, če se dokazi? Ali pa čistilc. Zakopal sem ga po drevo, da ga ne bo noben opazil. Zelo je bil debel in sem še zelo dolg. Mogu kapati in tudi zelo mi je bilo težko. Pet let je bil star, pa moj najljubši hrček je bil. Ej, kaj pa misliš, da se je zgodilo s čistilcem? Kolega, poglej, poglej, poglej! Krvavi odtisi! Krvave sledi. Tja naprej vodijo. Za vam. Sledi vodijo do stranišča. Kaj jaz odklenem vrata, ti tako skočeš noter. Prav. Nikogar ni, poglej v WC.
O moj bog, gospod, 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 da ste u redu, ne se ja, s vami u redu, budu se sam u redu. Kar, kar, kar. Sam iz nosa mi je tekali, kdo ste vi dva? Kaj pa če to ne dokazi? To se lahko zelo pomembni dokazi. Stop. Ok, da igramo še enkrat. Direktorica, direktorica, nekaj ne najdemo čistilca. Da, za kaj sem? Gormo, stvarno. Ne moram noti. Ha ha ha!